Veseljakov VIP petek. Veseljakov VIP petek. Z Janjo in Nejca. Dober dan. Ja, res je, en lep dober dan. Danes je naš gost novinar, humorist, satirik, oče, mož, idejni vodja humoristične oddaje Mopečov, avtor številnih skečev in skritih kamer. Znan je kot navdušen popotnik, kolesar, tekač na smučeh in športni novinar. Leta 2000 je bil na medijski olimpijadi v Atenah celo razglašen za najboljšega novinarja športnika na svetu. Prejemnik Ješkove nagrade za življenjsko delo, Viktorja za življenjsko delo in Viktorja za Mopečov. Dolga leta pa je sodeloval tudi s Francem Koširjem in pa seveda z legendarnim ansamblom Bratov Avsenik. In ja, ne gostimo pet ljudi, ampak samo enega. Ja. Današnji VIP gost je Tone Fornecito. Dobro, došli na Veseljaku, v čast nam je. Veste kaj, ki človek toliko časa na svetu, ki sem jaz, se mu marsikaj zgodi in se še dogaja. Dobar dan, dobrodošli. Veliko smo našteli že na začetku, ne, tako kot pravite vi. Kaj od tega naštetega ste pa vi v življenju najrajši? Ne vem, ne bom rekla, kaj ste najrajši počeli, ampak še zdaj, kaj ste najrajši od vsega tega naštetega? Preprosto, tof. In to zajema vse. Zelo kratko, ja. Tone Fornici, tof. To vemo, da je kratica, ne? Tone, ja, Tone Fornici, ja. Odkot pa vaš priimek Fornici, ne sliši se najbolj slovensko? Ja, to so me že doska zmirali, da sem Italijan, pa so se pohorci oglesili nam reči. Moja družina izvira iz Lovrenca na Pohorju. In tudi moj oče je bil tam rojen in se zdaj pa ta Fornici še kar skos vleče za mano. Ampak nimam nobene zveze z Italijani. So pa bili mende to eni, te Fornici znani pečari, Fornici forno, ne, peč, ki so po Pohorju peči zidali, ne, in se je en pečar očitno z eno pohorko za haklo gor ustal, zaplodil več Fornicijev in tako da zdaj smo, bi rekel, po celem svetu posijani. No, posejani, ja. Če rečem 90 let, na kaj najprej pomislite, Tone? Na 100. Bravo. Koliko se ste bali? Čez 10 bom 100. Ja, zelo v odlični kondiciji. Tone Fornecito danes z nami na Veseljaku, tako na radiju, kot tudi na televiziji, tako da tisti, ki nas samo poslušate, mogoče eno dobro priporočilo, da prižgete še televizijo, ker boste danes imeli tudi kaj videti, ne samo slišati. No, kaj lepega za videti ni, ampak sem pa zanimiv. Tone Fornecito, mi smo danes pripravili za vas mrskej, veliko vprašanj, veliko tem imamo za obdelati, kot ste rekli, z leti se kar precej nabralo. Ja, ste pa tudi vi pripravili za nas par predmetov, ste prinesli seboj. To pa ni bilo v naši domeni, tako da ne vemo, kaj ste prinesli. Se veselimo, da to vidimo. Kaj je to, zakaj je to, tako da v nadaljevanju vse to dobrodošli pri nas. Tof. Hvala. No, pardon, no, pardon, no, pardon, no, pardon, saj kuj kupu, bom bonton. No, pardon, no, pardon, no, pardon, no, pardon, strobento bom igral zalon. No, bena dičva mene mara, men že se cela fara, jaz bi vse požrl. Jašnice, zelje, centrum pirja sem, širok za dva koširja, to pa že ni več pas. Kuham čajčke, jem arcnije, vse le me kaj novega zvije, gor boli me, dol boli me, au, vua. Križo stomam še in še ne gre naprej, nazaj tudi ne, svet ostal, te jaz naprej ne grem. Današnji VIP gost je Tone Fornecito. Jaz sem res obdelal toke njih predelov sveta, kamer je kar težko prideti. Ne? Aha. Ja. Tudi na Grenlanda so bil. Prvi Slovenc na Grenlandi. Resno? Wow. Veste, kaj ste videl tam? Grenland? Sneg pa kamen, pa skale. Ne, to je o Eskimi tam še živijo, ampak to je
samo v zgodbi, drugač zdaj imajo lesene hiše in pijejo, no, v glavnem največ. Pijanci so, pa to ne bom povedal. Ne, to se ve. Ja, ker je Danska, to je danski distrikt, ne? Ja. In Dancem je velik do tega, da imajo Grenland, ki je ta Grenland je polhen nafte, ne? Tem je vec, ne? To ne, en kup stvari ste prinesel sabo, ja. Pa to se ne nabere v Sloveniji, sem prepričan, da ne, ne? Ne, nobene stvari ne tega v Sloveniji. Zdaj sem prav nekaj tazga zbral, vse ni nič tazga. Tole je recimo, je, to je za me najbolj frapantno, to je iz severa Tajske, a zdaj že nemamo nešto. Ja, ja, seveda. To je iz severa Tajske, so bila enkrat z rifletom v enem lokalu in sem rekel, pa odkje imajo te orgle, ki ni bilo nobene elektrike. Ne? Uh-huh. In to ima tako krasen zvok. Zdaj seveda, oni znajo to igrati, ne? Ja, ja. In take simfonije šibajo in to sem jaz pol kupil, pa sem pol hotel še eno kupiti, pa niso več hoteli prodati. To je tako spam vusovih palca, ne? Ja, ja. Se je omejena serija, bi lahko rekel, ne? Ja, čist, ne? Ja, ja. To ni utrk, to sem jaz tam od enih teh glasbenikov. Oba. Opala, da sem ne pa še mikrofon podaril. Tale lesena skulptura je zelo zanimiva. Janja jo gleda urit že nekaj časa. A je lesena? Te plastike se pravi makamba. A makamba? Delajo jo pa v Keniji, ob Indijskem oceanu, je ena vas, kjer so te domačini skozi zadrugirani, ne? Ja, je čudna področja izbira. Ja, tam eno ljubje žvečjo. Nimajo tako kakšni takih mamel, ne? Ampak in zaradi tega pa oni, ki tako živijo na svojem svetu, se vidite kakšne, vse pa imam ene par teh sem kupil, vsi so tako nekako narejeni nogo za vrat, pa tak, ne? Tako kot oni v svojem, kateri plavajo v teh svojih sanjah, tako človeka vidijo in pa ga dela. To je za ne korenine. Sam to je tretja noga, ne? Ker dve nogi ima na tleh. Ja, se jih imam še ene tri in sem pol, in sem to sem tam kupil pri domačinih za drubiš. Po ene par let kasneje sem bil pa v Nairobiju, sem pa šel eno ponovadi razbiral te trgovine spomini. Jaz sem dal to, ne vem, par dolarjev, tam so bile pa po 1000 evrov ena tale skulptura. No, se pravi, ste dobro uložil vaš denar. Zelo, jaz sicer ne vem, kam bom snimam. Dobar, neki dediščine je, ne? Ja, ne, tako da, ne, imam kar zelo bogato zbirko teh spominkov, ker kupujem vse od kiča do, kje pa je moj ruzak? Ruzak imamo pa tamle spravljen. Eno stvar sem prinesel, ko bi rad pokazal. Aha, no. Matjaž, prosim, prinesem ruzak. Producent je to prinesel. Ja, zanimivo, mislim, originalni spominek more biti vezan na... Na kraj, kamor ste šli, a ne? Ja. Zdaj bo... No, to. Sicer pa tule na mizi je še marsikaj takega, vse je tako, ne, bolj povezano z inštrumenti, ne? Zanimivo, ne? Aha, kaj je tole? To je kravji drek, ne? Čist na brzino povedam. Ja. In Texas bullshit, ne? To je najbolj prodajan spominek v Texasu, v Ameriki, ne? Ja. Ker vemo, da je Texas dežela živinorejcev. Uh-huh. No in... In to je ulitek. In to so da, oni so kravjek lepo dali tako ulit in to zdaj Texas bullshit, eden najbolj prodajanih spominkov in sem ga seveda jaz tudi kupil. Zanimivo. Lahko bi rekel celo svetovni popotnik, da ste tudi neke vrste. Cijemen, ti skor bi lahko rekel. To ne, forneci tof, ampak tudi vi pri nas zelo znate potovati. Ne? Jaz sem slišala eno zgodbo, še ne dolg nazaj, pol ure nazaj ste jo razlagali o tem, da ste šli s čovnom iz Ljubljane do Dunaja, pa ne po cesti. Iz Ljubljane
do Beograda, pa nazaj po Donavi na Dunaj. S čim? Čovn smo imeli. Čovn je lano so nam ga naredili. Ja. Jaz sem enkrat, ko smo pač takrat fantazirali, kam kakšno pot, sem rekel, mater, včasih je bilo tako ta pot na Dunaj iz Ljubljane, je bil taka mm-hmm. sveta pot, sej Cankar, mm-hmm. pa vsi te so hodili, ne. In se neko, da bi šli na Dunaj tako, ker niso še nobern, yeah. in so nam v Elanu čovo naredili, imela sva 3 Tomosove motorje in sva šla izpod Tromostovja, tam sva se pretrbavila, ker tam ena brzdica sva se skoraj razbila. Aha. No in sva nekako prišla do Beograda, zdaj nazaj glede po... Sta pa še malo čez Dunaj zavila. Po Donavi pa ne problem. Edin problem mm-hmm. je v tem, da ima ta Donava na nekaterih mestih tako močen tok, ja. Da mi da s tistem namčevnom kamer nisva prišla, in sva se in takrat so hodili te ladjari po premoku v Nemčijo in sva se na enega, ki je mim pripeljil, se zahakljala in sva se pelala do Dunaja. A ti 3 motori so zdržali do Dunaja? Ja, s pomočjo motorjev ladijskih. S temi 3 motori nikoli ne bi prišla do Dunaja. Ne. Ker je na nekaterih mestih ima Donava tako močen tok. Da ne gre, ja. Kamer sva za pol ure rabila, za pol kilometra sva rabila eno uro, da sva za nekam. No in pa sva se imela pa zelo lepo. In smo se, on tako so po premok hodili v Nemčijo. Iz Beograda. Ista se kar zahakljala za eno večjo ladjo, ki vas je potem povlekla do Dunaja. Tako je. Iznajdljivo. Mi se bomo tudi v nadaljevanju povlekli naprej po vaši zgodbi in sicer se bomo ustavili pri vašem prijatelju, Francu Koširju, zato da pri vašem pisanju besedil, pri vašem življenju, tudi ženi, hčeri in tako naprej, vse to v nadaljevanju. Sicer pa bomo danes poslušali med VIP uro skladbe, za katero ste vi napisali besedila in v nadaljevanju z nami, zato tudi Avseniki in Deklica za vse. Današnji VIP gost je Tone Fornezzi Tof. Jaz deklica prav za vse sem, čeprav pa deklica sploh nisem res. Saj dedec sem, jaz ta pravi, od nog do glave popostavi vas. Doma pa vse je drugače, saj se komande moja mama dam. Zares pa ona nosi hlače, vsak dan je jaz karam. Danes kuha boš, bodi priden mož. Kje si noč si bil? Zares je sebi za vse sem, se ribam, kuham, biksam, pucam se. Zvečer pa nove zahteve, a moj program je slabši z dneva v dan. A servis moj ne nudi več uslug. Komande res ona maš pasne, moj program pa je kaput. Saj ribam, kuham, perem, pucam se. So vselej nove zahteve, dokdaj resniklica bom jaz za vse. Bolušno zakonu živeti, ko delal sa opravljal bo robot. Garav doma bo zasmoriti,
od zgoraj pa več od spod. Današnji VIP gost je Tone Fornecito. Ja, novinar, satirik, humorist, besedilopisec, vse živo. Športnik in športni novinar. Tudi mož ženi Jani in oče hčerki Piki. Piki, ja. Hčerka Pika, ki mi je zrasla čez glavo. A res? Ne, ona ne, oba vnuka pa. Ampak tako, ne. Ja, sem. Pomislite dobesedno, ne? To sta pa tako krasna fanta. Matevž pa Timi, se tudi dobro razumemo. Timi mi tudi pomaga, ker mi včasih računalnik zafrkne in to polom kar po brežični zvezi uredi, ne, ker moram vsak teden rubriko dati za nedeljski dnev. Seveda še vedno, se pa to pri 90-ih normalno, da to vsak človek dele, a ne? Ja, pri meni pa to se zdi normalno, mar si komu pa ne. Kako pa to vaša žena? Kako ste vzdrževali te ženske odnose? A ne bere? Ona me ne bere, ne gleda me po televiziji, tako da kle teh problemov nimam. Tako da vas... da bi se mogel kaj doma boriti za status urednika. Aha. Tam je urednica ona, ne. Aha. Je tudi direktor verjetno? Vse. Vse. Vse možno. Ne, to imamo urejen, tako da. Sicer pa lahko menimo, da gospa živi v Kranjski Gori. Kranjski Gori, ja. Čez teden ste vi v Ljubljani. Ja. Potem pa greste nazaj. Ja, pa glih v treh dneh se me naveliča, pa grem nazaj v Ljubljani. Glih prava, ne? Glih da se ne morata skregati, ali kako? Ni časa. To je dober recept za srečen zakon, ja, ne? Ja, res je, ja. Kakšen odnos sta pa imela s hčerko Piko? Oziroma ga še imata, no? Ma ga še ima. S Piko, Pika je bila skosena taka, najprej bila taka blazno lušna punčka, res, no, tako, da sem bil lahko ponosen na njo in je... Zdaj tudi ona je v televizijskih vodah, ne. Ima eno udajo na nacionalki in tako da je šla klet kar mal po mojih stopinjah, ama me neč ne rep, vse sama dela. Vse sama dela. A vas zanima, kaj ima Pika v vas zapovedat, vaša hči? Pa kaj pa vem. Nas zanima, lahko slišmo. Ja, sploh zanimam se. No, dejmo poslušati. No, dejmo. Kot malo deklico me je vedno motilo, da so ga ljudje ustavljali, kamorkoli smo prišli, so se želeli z njim pogovarjati, fotografirati ali podpis njegov. V gimnaziji sem dobila vzdevek Tofka, ki se me je držal še na fakulteti. Nikoli pa ne bom pozabila, ko mi je rekel, veš Pika, veliko krat ti bo prav prišlo, da si moja hči, včasih pa tudi ne. In nekako tako je tudi bilo. Bil je pa vedno moj zaveznik. Ja. Lepo je. Nisem vedel, da ima moja hčerko menko dobro meni. Ja, še eno sporočilo ima. Hvala, ker ste me povabili. Celo eno sporočilo ima za vas. Res? Ja. Dragi oči, ponosni smo na vse tvoje dosežke in kako si oral ledino politične satire. Veselimo se tvoje hudomušnosti še naprej in pa lepo je biti tvoja hči. Hvala, Pika. To je zelo lepo. Poglejte. Skor za zjokat. Ja. Jaz že jokam. Ja. Ja, lahko vam pomagam. Ne. Pika je zelo fespunca, no, tako da... Zelo je tudi skrbna, ko sva se včeraj slišala, ja. Nam je naročila, dejte, pete ata domov iskat, da ne bo sam vozil, to hočem, da naredite in to smo poskupili. Malete, jaz se vsak teden sam vozim v Kranjsko Goro, bi tudi dovel, če prišel. Ne? Ampak je zelo skrbna, moramo reči. Ja, je pa res, da mi je to, mislim, da on zelo prijal, da ste me prišli iskat, ker nisem vedel točno, kje ste. Ne? In to me zmeram od če grem, pa ne vem kam. Z velikim veseljem smo poslali našega direktorja. No, a se je lepo obnašal? Im grede.
Direktor je tako fešlov, da sploh ne morem vrjeti, da je direktor. No, nekaj narobe, nekaj tle ne štima, ne, ne veseljako. Ja, sicer pa Tone Fornecitov danes v naši družbi in seveda je naša želja, da se spomnimo vaših časov, kako ste ustvarjali, kako ste ga biksali njega dni in seveda pustili pečat, številni pečat. Ljudje se vas spominjajo po tem onem in vsi imajo na vas lepe spomine. Zelo zanimiv, veliko lep ga je imel o vas zapovedati tudi Alfi Nipič. Tofi pa bil ogromno krat nami na avsi nekih po Sloveniji. Ne? On je bil res zdrav, ko mora tako, misli, ko si se nasmejal. On je bil zelo dobre štose. Edini v Sloveniji, ki je imel aktualne štose tudi, veš. To je pa res bil specialist, kaj tega tiče. Se ga zelo rad spomnim, mislim. Vedno se razveselim, ko ga vidim, no res. No. Takoj me spomni na tiste cajte. Ne? Pa napisal je ogromno tekstov tudi za Koširja, ne? Pa tudi za Tercet. On je bil dosti krat nami, veliko krat. Lepo. Kako se pa vi spominjate teh časov za vse nekim? Enkrat je mene na cest slavd zaustavil. Mm-hmm. Sva se tako malo poznala na videš ne, in me prav. Mi imamo enega pevca, trubantača, ki pet ne zna, ampak če bi mu ti dober tekst napisal, bi bil pa hec. In res je bil hec. Ne, in jaz sem pol dejansko me enkrat slavc ostal prav, a imaš tekst, se nekaj seveda. No je rekel, pa prid ga bomo posneli. In enkrat v meni doma sem še kle na Obirski stanov, je rekel slavc, Tof, mi smo kle v študiju, čakamo, da prineseš tekst. Jaz pa še neč nisem imel. In sem rekel, lej, zdaj imam nekaj neupravke, pridem čez eno uro, prinesem tekst. Je rekel, pa prines, ker čakamo. No in tako sem jaz pa v tej naglici napisal, jaz sem pa en fransko šersk metal doma, mestnih nimam neč manjer, slaba je ta moja. In je, ko sem kaj prišel in sem to poslušal, musko pa to, jaz sem bil, to so bili eni moji najlepših trenutki v življenju, ko sploh nisem vedel, kva sem napisal. Ne? In kaj so te fantje naredili iz tega teksta, no in je res, sej mislim, vem, da so pol takrat je Helidon bila založba Avsenikov, ne, in so na malo ploščo, na 45 obratov, so jo v enem mesecu prodali 100 000. Ste si kdaj mislili, da boste tak pečat pustili tudi v narodno-zabavni glasbi? Nikdar si nisem to mislil, ampak dejansko je bilo tako, ljudje so narodno-zabavno glasbo radi imeli, še danes jo imajo, ne? Zdaj pa, če še en tak hecen tekst napišeš, da je malo zabaven, pa združeš samo dve lepi, prijetni komponenti in to mora uspeti in je. A bi mi obudil en mečken kratek spomin na to, kako sta ga biksala videla s Koširjem? S Koširjem. Me zanima. Poslušajte, ste bil kaznovan? 3-krat. Uh-huh. Poročen? 2-krat. Rojen? 1-krat. To je bilo... Ja, to so imeli teh skečev, čev, cev. Za tiste čase je bilo to nekaj novega v bistvu, ne? Tudi ansamblje niso tega delali prej. Ne, ki pa mi smo imeli pol tam en dober skeč, ki sem jaz nastopil kot miličnik, ne? Koširja smo pa dobali, ki je skozi oken zlezel v trafiko. Po cigarete. Po cigarete. Prezo, kaj sem šel pa skozi okon, ja, vrata so bila pa zaklenjena. Tak zelo luškan dialog sva imela, no, in ti sva tudi na teh koncertih izvajala in so se ljudje neizmerno zabavali, ne, tako da. Jasno. Imam lepe spomine na Avsenike, tako da me smo lih pripravljali, smo na turnejo in me je slavc poklical in rekel, Tof, jaz imam težave s hrbtenico, turneje ne bo, no, in pol je, v glavnem, so Avseniki zaključili svojo, ampak vam povem, nastopa za Avseniki, to je bil tak užitek, kamerkoli smo prišli, vse je bilo razprodan. Ljudje se zabavali, ploskali, smejali, to, mislim... A je bil privilegij sodelovati z njimi? Ja, seveda, velik. Sej ne bi se red nobeno zameril, ampak...
tako štimunga, kot je Slavc naredil s svojo ekipo. Mislim, da ga ne bo več. No, da. In tele štimunge bomo zdaj tudi nekaj obnovili. Ja, v nadaljevanju slišimo točno to, kar smo omenili malo prej, torej vašo prvo skupno uspešnico. To. V eni uri. Z vašim besedilom, ki ste ga napisali v eni uri. Ja. Jaz sem pa en Franc Košir s Kmetov doma. Avsedniki in Tof. Jaz sem pa en Franc Košir s Kmetov doma. V mestnah nimam neč manir, slava je tam. Sem španciral po Ljubljan, zvičkam ogret, gledal so me prav po stran, glej ga en kmet. No, pardon, no, pardon, no, pardon, no, pardon, saj koj kupu bomboton. No, pardon, no, pardon, no, pardon, no, pardon, strobento bom igral zalon. Južna ču sem v hotel, kelner prav meni, kaj boš prav dati ni, če tukaj si. Videl sem velik deklet, boli me srce, reve hodijo po svet skorej na gem. Reven je meščanski stan, štof ni pocen, kikle nosijo za vsak dan gor čez kolen. No, pardon, no, pardon, no, pardon, no, pardon, saj koj kupu bomboton. No, pardon, no, pardon, no, pardon, no, pardon, strobento bom igral zalon. Hodil sem k puncu vas, bil sem obrit, danes pa brez dolgih las kmet sem zabit. Mini kikle nosijo vse, tople spane, jaz pa vem, zakaj to je, koli najmajo vse, gor pa ne. No, pardon, no, pardon, no, pardon, no, pardon, saj koj kupu bomboton. No, pardon, no, pardon, no, pardon, no, pardon, strobento bom, strobento bom, strobento bom igral zalon. Današnji VIP gost je Tone Fornezzi Tof. Res je, tudi navdušen športnik, popotnik, kolesar, tekač na smučeh, Tone Fornezzi Tof. Da ne boste mislili tisti, ki nas gledate, ne preko televizije, da mu nismo ponudili stola. Tone pač prav, da ne rapa, ne? Kondicije je. zdaj tako je, ne, če kamarkoli prideš na obisk, pa če najprej zahtevaš stol, pol ni nič narobe z obiskom, ampak s tabo. jaz sem pač v takem obdobju živ. Jaz sem preživel drugo svetovno vojno v Ljubljani. Ne? Najprej pod Italijani in potem še pod Nemci. Ne? In potem še pod partizani, ker ni bilo nič dosti boljše. Ampak so se zadeve zelo čudno zapletale, tako da samo kar tako zelo živahno mladost, sem se pa zelo hmal odločil za šport. Ne. Najprej sem pri Ljubljani, sem igral nogomet in tam sem spoznal Janeza Pavčiča. Janez Pavčič me pa pripel v enotnost. In ker če si alpsko smučo, si mogel smučke kupiti, če si pa tekel, sedi bo pa smučke za stojn. In sem se tako odločil za tek. No, in moram priznati, sem bil v zelo dobri skupini. Imamo tudi eno sliko, lejte, če pogledate, kako tečete na smučkah. Dobro to. Ne vem, a je zad tisto le košir? Košir je, košir. A ne, da je? Ja. To je tek treh dežel. Tako. Tukaj je bil štart, štart je bil Krajnsgor in smo tekli čez Italijo, cilj pa v Avstriji. Ne. Pa so pa tam en most podrli, ne, in tako da zdaj tega treh dežel ni več. Ja, to se spomnil. Koširja sem, se pravim, so bila, toliko bila friend, da sem ga tudi laufat naučil. Kako pa je bil košir, pravite, ni bil pevc, a je bil, na konci je bil dober pevc, a ne da? On je bil predvsem muskontar, trubentač in to dobro. Ampak ker je bil pač amater, ne,
Mende, da ni imel pravega nastavka in je dobil kleno parezo. Tako da ni mogel več trubente igrati, ga je pa pol Slavc je bil vse en tok fer, da ga je imel še vedno v ekipi in je nastopil kot humorist po Sloveniji, v Avstriji, pa v Nemčiji, kamer so največ hodili, pa še vedno ne. No in pa sem ga jaz vzel tudi v Mopečev, tako da smo imeli en tak zelo zanimiv ekipo, ki smo hodili po Sloveniji, smo imeli nastope ne, in vse je bilo polhan in je bila še Simona H2O, Martin Žvelc. In v tem bomo v nadaljevanju Uršič, tudi veliko rekli, a ne? Bomo, zdaj le nekaj glasbe, potem pa se vrnemo malo na Mopečov. Super. Vsak zido rabi na kredit, a cvenka nima nič za piče, komu zido mojster bo košir. Naj pufu zame v banki še zapir. Ja, tako se vsakemu godi, ki se okropodi in nič doma ga ni. Ko žena zame baljar u roke, poleg vesoljski se začne. Današnji VIP gost je Tone Fornezzi Tom. To mora, se ne bom povedal. Ja, smo že tukaj, se bomo malo pogovorili, a ne? Ja. Tone Fornezzi Tom. To sem povedal nekaj v enem cenzorju, pa ne bom. Ne ustane to skrita zadeva. No. Skrita zadeva. Dobro. Cel življenje sem v cenzorje, no, to moram povedati. Ne. Aha. Ja. Še zdaj. Ampak, ja, zdaj že dost manj, ne. Ja. Je bilo pa včasih, ki je bil še tete, ne, to je kar ne par urednikov moje tekste brali, a bo šlo skos socialistično sito ali ne. Veste, ja, takrat so bili taki časi. Ne? Kaj ja, čudni časi so bili. Strašno všeč pri teh Mopečovih tole. To je bil zaključek. To je bil zdaj Mopečov in je povedal, kar je mal. Če pa kaj povedal ni, pa povejte si sami. Ja, Mopečov je zares ena vdaja, ki vas je zelo zaznamovala, pa verjetno ste ob tem tudi zelo uživali. Ja, imel sem dobro ekipo, dobrega režiserja Koksa Belotja, ki ga žal ni več. Mi smo se ob 8 zjutraj, kar je bilo za rifleta v bub, ki je mogel, to je bilo za njega sretnuči, ki je mogel prideti, ob 8 smo se dobili, jaz sem prinesel tekst na A4 enem formatu in smo ga imeli takole na štativu in smo se pol drenali okoli mikrofona, ne, da je vsak svoj tekst povedal. No in pol, jaz sem pa, smo imeli tam, sem rekel, rabil bi eno pevko, ki bi bila nekako adekvatna rifletu, ne. Yeah. In pol sem šel enkrat na, v Križanke so imeli en pop festival in slišim eno punco, edina, ki sem jo razumel, kva poje. Mm-hmm. Je imela dikcijo pravo. Tako je, ne, in sem jo po vajah počakal, to je bila Simona Vodopivec. A res, a vas zanima, kako se ona kaj spominja delovanja pa, z vami? Ja, verjetno, ker jaz sem je rekla, da sploh ni vedela, bi prišla zjutraj na snemanje enje in je prišlo in pol še 15 let. Wow, no kaj pa pravi Simona Vodopivec v teh časih? En lep pozdrav sem skupaj, seveda najbolj mojemu Tofu. Ja, sodelovanje s Tofom je bilo izjemno, v vseh obzirih, a ne? Tukaj pa ni bilo nič mlačne vode. Kot veste, je bil Tof izjemno aktualen, tako da mi smo se dostikrat tekste učili še v avtu, ko smo šli na nastop, ker on je še takrat poročila poslušal, pa še kaj dopisal. Tako da sicer imeli smo en železni repertoar, ampak drugo polovico aktualno. Seveda smo pa vedno, tako bom rekla, skor prima vista na odru ali pa na radiju predstavili. Tudi snemanja, ki so bila v sredah zjutraj, so bila v 7:30 zjutraj. Tako smo bili že utečena ekipa, da smo na koncu rekli, da snemanje traja manj časa, kot je potem trajal sam Mopečov. Predvsem pa, kar bi rekla pri Tofu, to je en tak
neusahljiv studenec idej, energije, duhovit, zabaven, ostrega jezika, ampak zelo velikega srca. Tako da prav morda se včasih premalo poudari pri njemu, prav to veliko srce pri njemu je bila dobrodelna nota vedno na prvem mestu. To mislim, da je eno področje, poleg seveda satire in tega, ki je pri Tofu najmočnejša. Simona Vodopidovec Franko je bila tole in še nekaj želja ima za našega gosta Tofa. Kot veste, ima letos okrogu jubilej, častitljivih tolk in tolk, 70 približno, ali koliko že. Tako da mu iz srca želim vse najboljše in komaj čakam, da se spet nekaj spomne, nas poveže in da se še kdaj seveda srečamo ne samo na kavi, ampak tudi na odru. Torej je bila Simona Vodopivec Franko. Vse je možno. Se pravi, njo sem snel tam na enem pop festivalu in ki je pol prišla, drugi jutr so tako vsi teli Mirko Bogataj pa Marjan Kralj pa te, aha, to vsi pa spet eno babo pripeli. In, ampak čim je stopila pred mikrofon? So bili pa tiha, ne? Ja. Lahko rečemo, da ste imel malo nos za te talente? Lejte, jaz sem takrat prav iskal eno damo, ki bi lahko nastopala skupaj z Rifletom. Ne? Uh-huh. Ker Rifle je kot igralec in kot govorec izredno močen. Ne? Tako da sem res rabil eno, nekako sem se zamislil, ena lušna punca bi ga pa ukrotila. Ne? Pa ga je? In Simona ga je. Ne? Yes. Je prvič, ki je prišla, smo rekli, drugo sredo pa spet in je prišla in 15 let. Oh. Ampak še nekaj hočem povedati. Uh-huh. Ker doskrat tudi pri vas, pa nasploh se, da ni dober, da se politika meša v kulturo, uh-huh. v umetnost. To se je nam zgodilo. Ne? Uh-huh. Peterle je iz Argentine pripeljal enega rota Andreja, ki ga je postavil za direktorja radija, in ta prvo, kar je naredil, imo pa čel v kino. Ne glede, da so mu rekli, pa ne ga sradi, mi imamo milijon poslušalcev. To ni važno, ne. Ampak ste ga vse en biksal potem še 10 ne, let? Ne. Tako smo na terenu? Ja, smo pol nekaj. Katerega leta ste potem nehali? 2000. 2000? Ja. 20 let smo bili. Ne? 20 let. In recimo, kakšno moč ima v tem primeru politike, je tipičen primer, da se noben ni upil nič reči. Zakva so pa mu pa čovknil, se so kaj tako radi poslušali. Kako je bilo pa na terenu, ko ste prišli v te velike dvorane, se ste tudi tam delali? Ja, velik, ja, seveda. Vse smo imeli razprodan. Smo imeli pa svoj program. Ne? Uh-huh. Smo imeli še Uršiča, da je kakšno zapel. Košir? Košir je prišel pa kasnej. Aha. Košir je sem jaz takrat vzel, ker ki ni mogel več igrati trobente prav se neko, ne? Pa bil pa on z nami. Ne? Zelo, zelo hvaležen in moram priznati še danes, sem vesel, da sva se da tako, je bil tudi del vašega da sva se tako dobro ujela. Ja. No, tudi mi, ker smo dobili zelo velike materijala, ki ga še zdaj zelo radi poslušamo in gledamo, tako da tudi v nadaljevanju z nami Avseniki, v tem primeru Tekaška in Garaška, kar je tudi čist zares res, a ne? Tof. Samo jo na, men in Franci jo napisano na kožo. Osmučke na noge pripnem, v špuri laufa ti začnem nihče. Me sploh nečne ustavi. Po hribu gor, po klancu dol, povsod gramo na okol. Zato vsi smo tu. Smo, garači vsi, hitrejšega nikje od nas kot ni. Hitrejšega nikje od nas kot ni. Res tekaška je ta, res garaška je ta, a vsi smo zdravi, kar se da. Res garaška je ta, res težaška je ta, in vsi garamo, kar se da. Letim po smuk, drvim po ravnem, kakor bliz hitim taki. Lomi
ne rabim jaz kaj malo mar mi je za kasna zdalje, se se kratke zdijo, se zdijo. Tekači smo, karači vsi, ta vztrajnejši nik je od nas to ni. Skrivnostna zaška, to je res, da smo čke nam lepo drsijo, drsijo. Na gor nazaj nam sploh ne gre, da hitro dol ne peljem se leto. Tekači si želimo, želimo. Tekači smo, garači vsi, hitrejšega nikje od nas sploh ni. Današnji VIP gost je Tone Fornecito. Novinar, satirik, športnik, športni novinar, dobitnik en kup nagrad, a ne? Vse živo. In reševalec življenj. Tudi smo tudi, to slišali. Ja. Bil sem pri Gorske reševalni službi Slovenije, sem bil en čas zadolžen za propagando. In sem tudi sodeloval pri enih parih reševalnih akcijah, ampak tako, čisto slučajno, da se ne bi zdaj delo važnega, da so bili gorski reševalci. Deleč od tega sem pa pomagal veliko. Ja. Ste pa podaljšal življenje tudi Francu Koširju. O, mater, kva se je zgodil. Se spomnim, Francija sem spravil tudi na tekaške smuči. In smo v nedeljo popodne v Plenic smo snimali en film na Laufercah. In mene zjutri Tatjana, žena njegova, pokliče, prav, a veš, da je Franci v bolnici, prav, kva pa je? To zdaj tak, mislim, dost primitivni izraz, ne, prav, čreva so se mu zmešala. To je nekaj, ena taka dost kuda bolezen. In se neko, kje pa je? Je rekla, ja, na jesenicah je v bolnici, ne. Se neko ga prid ga saj pogledat, prav, so, da, no, jaz pridem not, v sobi sam je ležel, tako je bilo čist bled, pa tak. In sem rekel, ja, Franci, a si ti znoril, kaj pa delaš, kle? Sem rekel, ja, se veš, da imamo v četrtek, imamo nastop v Radolc, ne? Pa je rekel, sej nimam tekste, a jaz sej ga še dobil, sej dol se še lepo del. In je v četrtek z nami v Radovlici nastopil. Mene tam en dohtar rekel, pa kva ste vi naredil z tega človeka? Iz Mrliča ste naredil živahnega. In je pol mi... Ja, če je mogel iti pa na nastop? Tatjana je prišla za mano, rekel, daj se je brez veze, daj napiš ta tekst. No, in sem mu ga napisal. In se je naučil in je pršel. In je užil. Kako je obljubil. In je užil, ne. Ja. Mož beseda, nekaj tudi, če pride iz bolnice. Pa smo še en čas nastopali, imel sicer nekaj težave, imel vrečko, ampak ni bilo nobenih problemov. Z nami veliko, ja. Drugač ste pa bili vi taki, ste navdihovali ves čas ljudi, da ne migajo, da ne bojo živi, živahni. Ja, seveda, jaz sem bil tudi pobudnik teh največjih
akcij športnih, ne, recimo maraton Franja, kolesarski, ki danes pride po 8000 ljudi, ne, je bila čist moja ideja. Jaz sem to progo sam prepelil in sem pol prišel na rok, zvone tu za noškarjo, sem rekel, te najdu sem progo za maraton, pa sem mu povedal, kje, pa je rekel, zvone, kje už pa najdu tok trapastih tofov, da bojo ridel, kje v tista tvoja brda. In danes se jih najde 8000, ne? 700 nas je bilo, štartali smo pa na travniku v Tacnu, ker takrat je bil en glavnih policajev, Janez Winkler, tudi moj dober prijatelj, veliko mi je pomagal, no, in on je pol takrat, policaji slišati niso hoteli, da bi imeli maraton Franja. Ja, in je rekel, sti znoru 500 kolesarjev nakrat na cestne. No, in pol je Janez prevzel. In zdaj jih je pa po 7000. No, vidiš, zdaj pa kar normalen. A veste, Tone, da imamo tudi mi eno kolegico, prna zdela, ena gospodična, zelo lušna. Enkrat ste nekaj dal, pa nekaj obljubil. To je naša kolegica Darja Gajšek in vam nekaj sporoča. Čau, pozdravljen. Obljubil sem spet. Ja, vesela sem, da se danes veseliš na veseljaku. In nekako sem rekla, da mogoče bi bilo lušno, če skupaj obodiva en spomin. Moj prvi spomin na najno srečanje mi seže v leto 2015. Se spomniš? Takrat si prišel v oddajo Slovenski pozdrav. Z Blažem si nama takrat podaril priznanje oziroma diplome in medalje, da sva postala heroja dobre volje. Meni pa si prinesel tolele čelado. Ja, tolele čelado si mi takrat dal, ker sva, če se ne motim, načrtovala, da bi mora biti skupaj, kot so bili tvoji pohodi takrat na Triglav, tudi jaz in še sto ostali žensk s tabo občine Triglav. Potem sva na to temo obljubljanici celo pila kavo in o tem debatirala in debatirala o tem, kaj lahko skupaj lušnega naredimo. Ampak iz tega najenega tri glava potem ni bilo nič. Tako da jaz si želim, dragi Tof, da če nama žena tri glav ne bo usvojeno, da prideva skupaj, da se vseeno še kaj srečava na kakšni kavi, pa kaj luštnega naštudirava. Tako da, ker vem, da je pa tvoja glava vedno polna odličnih idej, vedno polna zabavnih, zanimivih stvari, tako da ti želim, da takšno ostane še naprej. Ostani še naprej veder, vesel, nasmejan, tak, naš veseljaški Tof, ki ga imamo zelo radi. To pa za me sramota, da se take lušne punce ne spomne. Ja, se bosta spet ponovno dobila, pa bosta oživila spomina, ne? Veste kako, jaz sem takrat kar veliko hribe hodil, ne? Ja. Največ na Triglav, ne vem pa, pa ne zato, ker je Triglav je ima svoj čar, ne, in se spomnim, jaz sem bil prav kot novinar prizadet, ko so naši južni kolegi iz Beograda ugotovali, da je korab za 12 metrov višji kot Triglav. In po celi Jugoslaviji so bili naslovi, Triglav ni više najvišji vrh Jugoslavije. Oni so nekaj za nam amaterskem višino merili seveda. Ta korab je bil 20 metrov dejansko nižji, ampak takrat seveda nismo smeli nič hudega reči čez Beograd, bok ne dej ovaj Slovenac. Ne? In sem jaz rekel, nič bomo naredili tako in samo veliko svojih kolegov in smo 12 metrov visoko lojtro nesli na Triglav, jo postavili ob Aljažev stolp, jaz sem gor zlezel. Triglav še vedno najvišji vrh Jugoslavije. To smo lahko naredili, ne? Joj, bravo. Bravo. To, ne. Na Triglava imam veliko. Posnel sem prvo smučanje s Triglava. Pol enega mojega prijatelja, tetraplegika, Joškota, Globokarja, ki je na vozičku že 30 let, ne, sem ga enkrat prašil, prav, kakšno željo imaš. Je rekel, ni uresničljiva, povej, prav red bi bil na Triglavu, boš. In sem jaz zrihtil, so ga s helikopterem pripeljali na Kredarco, tam sem bomo moje prijatelje, gorske reševalce, pa niste z Mojstrove,
smo ga lepo narožili na rame, pa smo ga nesli na tri. Wow. Joj, bravo. Krasno, bravo. Imam velik lepih spominov na tri. Ja, hvala Tone Fornici, Tof. Jaz mislim, da se bomo še mogli dobiti na veseljaku, ker je ura čisto prekratka. Hvala, ker ste bili danes naš gost. Hvala za vaš čas. Hvala, ker ste me povabili, sem red prišel. Ne. Hvala lepa. Mene je edin to mod, da imamo sam en radio veseljak. Mogli bi jih imeti več. Če pa Tof to prav, ne? Ja, ja, res je. No, lejte, vsi vemo, smeh je pa zdravja. Ne? Ja. In bi veliko raj bi na radiju poslušal vaše komade, kot pa simpozije na nacionalki. Hvala Tof za vaš čas, ki ste si ga tudi nasploh v življenju vzeli, zato, da smo se lahko Slovenci neštetokrat do solz nasmejali in da danes lahko obujamo te krasne spomine in upamo, da še jih veliko tudi skupaj naredimo, a ne? Se še ni konec. Kadar boste hoteli, se vam ne razplavo. Najlepša vam hvala tudi za vaš doprinos k narodno-zabavni glasbi in vse dobro ter zdravje vam želimo. Hvala, srečno. Veseljakov VIP petek. Veseljakov VIP.